Dober dan, dobrodošli na novinarski konferenci po 148. redni seji vlade. Dva ministra, Igor Papič in Vinko Logaj, bosta predstavila novosti v šolstvu. Izvolita. Hvala lepa za besedo, spoštovane novinarke in novinarji. Z velikim veseljem oznanjam, da je Vlada Republike Slovenije na današnji seji potrdila predlog zakona o visokem šolstvu. Glede obsega sprememb, ki se nekako obetajo s tem zakonom, bi lahko rekli, da gre dejansko za reformo visokošolskega sistema. Obstoječi zakon je več kot 30 let star, doživel je 13 novel in seveda bil je skrajni čas, da to področje bolj celovito uredimo. Sam postopek se je začel z ustanovitvijo delovne skupine, zelo široke. V tej delovni skupini so sodelovali predstavniki javnih in zasebnih visokošolskih zavodov, študenti, raziskovalni inštituti, potem Slovenska akademija znanosti in umetnosti, NAKVIS, se pravi Agencija za zagotavljanje kakovosti, tudi predstavniki društva Vtis v tujini izobraženih Slovencev, dva sindikata, visokošolski sindikat in pa SVIS, ter seveda predstavniki Gospodarske zbornice Slovenije. Zame osebno, če že govorimo o reformi, je najpomembnejši del urejanje finančnih zadev. Novi predlog prinaša popolnoma nov način financiranja visokega šolstva, kar precejšnji dvig, in sicer predvidena je rast v nekem prehodnem obdobju do 1,5% bruto domačega proizvoda. Razlika je seveda v tem, da po novem vključujemo tudi druga sredstva, ne samo proračun našega ministrstva, ampak tudi evropska sredstva, in pa ta znesek vključuje tudi sredstva za investicije v visokem šolstvu, za investicije v študentske domove, veliko raziskovalno opremo in tako naprej. Druga pomembna novost je, da se obstoječe 4-letne pogodbe o financiranju univerz podaljšujejo na 6 let, s tem, da se po 3 letih naredi revizija. Se pravi, oba ta ukrepa, se pravi višje financiranje in pa daljše obdobje sklepanja pogodb, omogočajo bistveno bolj predvidljivo načrtovanje delovanja visokošolskih zavodov in pa gotovo tudi precej večjo stopnjo avtonomije samih univerz. Če naštejem še nekaj drugih novosti, ustanovitelj, se pravi Vlada Republike Slovenije, po tem zakonu ne bo več ustanavljala samostojnih visokošolskih zavodov, ampak samo še univerze. Obstoječe fakultete, javne fakultete, se bodo v nekem prehodnem obdobju morale priključiti obstoječim univerzam. Druga pomembna novost je, da tudi študentski domovi ne bojo več delovali samostojno, ampak konkretno imamo primer Ljubljane, kjer imamo študentske domove Ljubljana, ki je samostojna pravna oseba. Ta študentski dom se bo tudi v nekem prehodnem obdobju priključil Univerzi v Ljubljani. Potem je pomembno tudi to, da sam postopek oziroma sam zakon zelo natančno ureja dodeljevanje koncesij. To je popolnoma novo področje, do zdaj je bilo izredno neurejeno, stihijsko, nihče ni vedel, kakšna so natančna pravila bila pri tem postopku, in zdaj prvič urejamo to področje in sem prepričan, da bomo na ta način naredili sam sistem bistveno bolj transparenten. Pomemben del zakona obsega tudi delovanje Nacionalne agencije za zagotavljanje kakovosti v visokem šolstvu, se pravi NAKVIS-a, sama struktura, in pa predvidene so tudi določene aktivnosti glede samoakreditacije v manjšem obsegu strani samih univerz. Dalje bi izpostavil področje mikrodokazil, to je tudi novo področje, se pravi, smo med prvimi državami Evropske unije, ki to ureja zakonsko, in sicer, da se ta krajša izobraževanja, na koncu katerih dobimo neko dokazilo o dodatnem usposabljanju, se pravi, da se to izvaja v okviru visokošolskega sistema, regulirano, kontrolirano. Pomembno pa je, da predloge za te vsebine, za ta izobraževanja dobimo iz družbe, iz gospodarstva in na ta način zagotavljamo bistveno večjo fleksibilnost. Naslednja novost je tako imenovani časovno prilagojen študij. Tukaj je bilo mogoče nekaj nesporazumov, ker je prišlo do napačnih interpretacij, da naj bi ukinjali izredni študij. To absolutno ne drži. Ta časovno prilagojeni študij je še naprej izredni študij oziroma študij ob delu.
Razlika je pa v tem, da se lahko obdobje študija enega letnika podaljša do 2 let, ni obvezno, to je odločitev samega študenta. In pa druga pomembna razlika pri tem časovno omejenem študiju je to, da se more vse študijske obveznosti izpeljati v celoti. Se pravi, ne v skrajšani, okrnjeni obliki, ampak vsa predavanja in vse vaje morajo biti opravljene na enak način kot pri rednem študiju. Potem bi omenil še področje uporabe tujega jezika. Tukaj smo zelo natančno uredili, da je pod določenimi pogoji možno uporabiti tudi tuji jezik za akreditacijo študijskega programa, vendar pod striktno določenimi pogoji, samo če iste vsebine so že akreditirane v slovenskem jeziku in se tudi v slovenskem jeziku izvajajo. Samo pod temi pogoji je možno potem izvesti tudi samo akreditacijo v tujem jeziku. In pa na koncu še ena pomembna novost je, vračamo šport na visokošolske ustanove in sicer ne v obliki nekih obveznih študijskih vsebin s kreditnimi točkami, ampak predvsem kot nek preventivni ukrep za boljše, bolj zdravo življenje mladih in pa seveda te navade iz študentskih let se pol prenašajo tudi kasneje v naše kariere in mislim, da je to izredno pomemben poudarek tudi v tem zakonu. Hvala. Hvala, skratka, takšne spremembe, da je skoraj reformno. Gotovo po vsem tem, kar sem predvsem glede financiranja omenil, gotovo gre za reformo visokošolskega sistema. Hvala lepa. Minister Logaj, izvolite. Ja, lep pozdrav. Torej, lahko povem, da smo po več kot 20 letih prišli do ene večjih sistemskih sprememb na področju mature z novelo zakona o maturi. Vlada sledi strokovnim izhodiščem in ciljem za zagotavljanje kakovostnega javnega sistema vzgoje in izobraževanja. Sprememba gre predvsem v smeri načela enakih možnosti in s tem tudi pravičnosti sistema vzgoje in izobraževanja, kar v praksi s to novelo pomeni, da bodo dijaki, ki se bodo vpisali na srednje strokovne šole in bodo želeli nadaljevati študij v univerzitetnih študijskih programih, lahko v 3. letniku in v 4. letniku srednjega strokovnega izobraževanja izrazili namero in se potem tudi izobraževali za višji nivo znanja pri materinščini, matematiki in tujem jeziku in na ta način opravili pripravo na nivoju splošno-izobraževalnih predmetov splošne mature, kar pomeni v praksi, da se bodo dijaki v 3. letniku srednjega strokovnega izobraževanja lahko odločili, da bodo opravljali 4-predmetno maturo. V tem delu ni nobenih sprememb, torej zaključijo 4-predmetno maturo, lahko nadaljujejo študij na visokošolskih ali višješolskih študijskih programih, če pa opravijo 5-predmetno maturo z splošno-izobraževalnimi predmeti na osnovnem nivoju splošne mature, se pa lahko potem vpisujejo tudi v univerzitetni študij. Še nekaj smo upoštevali, da če dijak ne opravi bodisi ali matematike ali tujega jezika, če opravlja maturo na višjem nivoju, se mu prizna poklicna matura na 4 predmetih in lahko prav tako nadaljuje študij na visokošolske in višješolske študijske programe, ne pa v univerzitetne študijske programe. In to je bistvena novost. Torej, priprava, ki jo sedaj dijaki niso bili deležni v času izobraževanja, če so želeli upravljati 5. predmet mature, bo sedaj potekala v sklopu izobraževalnega programa in bodo na ta način lahko vstopali v univerzitetni študij. Tisto, kar se mi zdi pomembno poudariti, je, da smo usklajevali
tudi zakonom o visokem šolstvu, ki je bil predstavljen pred to predstavitvijo, in da sta oba zakona med seboj usklajena, kar pa ne pomeni, da zakonom o maturi, torej spremembo zakona o maturi, na kakršenkoli način jemljemo avtonomijo visokošolskemu prostoru, ker določene specifične pogoje pa bodo fakultete še vedno lahko določale na osnovi specifike študijskih programov v univerzitetnem delu. Saj že zdaj tudi za gimnazijske maturante lahko določijo posamezne specifike. Lahko povem, da smo predlog spremembe zakona usklajevali, torej poleg medresorskega dela, tudi z rektorsko konferenco, predstavili smo ga dijaški organizaciji, potem usklajevali z obrtno zbornico, Zvezo srednjih šol in dijaških domov, konzorcijem šolskih centrov, javnimi zavodi po 28. členu zakona o organizaciji in financiranju. In tisto, kar je še pomembno, da bo prva generacija maturantov, če bo predlog zakona sprejet v Državnem zboru, zaključila srednješolsko izobraževanje po novem zakonu v šolskem letu 2030-31. To pa zato, ker imamo pogoj, da dijaki pod istimi pogoji, kot se vključujejo v srednješolsko izobraževanje tudi zaključujejo. Hkrati pa potrebno pripraviti še nekaj organizacijskih in izvedbenih podrobnosti za uveljavitev predloga zakona. Hvala lepa. Hvala lepa. Lea Majca, NSTA, izvolite. Ja, bi začela z vami, minister Papič. Pa kar, če se navežem na ministra Logaja, kdaj pa stopi v veljavo, za katere študente, pa zakon o visokem šolstvu? Zakon začne veljati v večini določb s 1.1.2026, seveda je pa cel kup prehodnih določb, ki segajo, kot je že minister omenil, tudi do leta 30-31. Konkretno, se pravi generacija dijakov, ki bo zaključila srednjo šolo, gimnazijo v tem letu, se pravi 30 oziroma eno leto prej se bo lahko po teh novih pravilih, to je že upoštevano tudi v našem zakonu, prvič vpisala na univerze v študijskem letu 30-31. Glede izrednega študija, samo če vas je bilo pravilno razumeti, se pravi v taki obliki, kot smo ga poznali, do zdaj ga več ne bo, ta del se preoblikuje. Ja. Razlika je, napačno je bilo razumljen v delih javnosti v smislu, da ga ukinjamo. To absolutno ne drži. Preoblikuje se pa samo v tem, da se zdaj izredni študij lahko en letnik izvaja dlje, ni obveza, to se študent sam odloči, in pa eksplicitno je zapisano, da se mora absorbirati vse študijske vsebine, kot je zapisano v akreditaciji študijskega programa. To so po naših informacijah bile neke prakse v preteklosti in seveda to želimo preprečiti. Zanima me še to, na ekonomsko-socialnem svetu so delodajalci izpostavili tudi, oziroma jih je zmotila izjema od evidentiranja delovnega časa za visokošolske učitelje. Ste v tem delu kaj spreminjali oziroma zakaj je pač pomembno, da je ureditev taka, kot je? Odgovoril bom na enostaven način. Ta del sploh nismo spreminjali, to je uveljavljen že v obstoječem zakonu in to je bilo samo prenešeno v nov zakon. Pa še glede te spremembe, ki predvideva pripojitev študentskih domov k univerzam, je bilo slišati pomislek, da dejavnost študentskih domov ni dejavnost univerze in da bo to skratka povsem nova dejavnost, ki se jo nalaga univerzam. Je to zdaj z univerzami usklajeno? Se bodo na univerze, se bo prenesel tudi denar, kadri in drugo, kar je zdaj na segmentu študentskih domov? Najprej bi opozoril, da je samo Ljubljana, se pravi Univerza v Ljubljani, deluje na način, da so bili študentski domovi izločeni iz organizacijske strukture Univerze v Ljubljani. Študentski domovi v Mariboru in pa na Primorskem so del teh dveh univerz, se pravi to ni novost.
Gre pa za to, da če se študentski domovi Ljubljane priključijo Univerzi v Ljubljani, bojo na ta način uveljavljali investicije in pa financiranje izgradnje novih študentskih domov. Oni so bliže del Univerze v Ljubljani, pa so se osamosvojili, če lahko tako rečem, ampak iz organizacijskih razlogov se zdaj vrača to pod okrilje univerze. Jaz sem se sestal s predstavniki študentskih domov v Ljubljani in seveda so bile določene skrbi, ampak sem prepričan, da bo ta integracija, ponovna integracija v Univerzo v Ljubljani potekala nemoteno. Najpomembnejše pa to, da s temi povečanimi sredstvi za financiranje zagotavljamo tudi bolj stabilno izgradnjo novih študentskih kapacitet. To pa vemo, da je ena glavnih težav, ki jih imamo trenutno in tukaj moramo to gradnjo pospešiti. Hvala pa še minister Logaj. V javni razpravi so bili glede mature izraženi pomisleki o razvrednotenju strokovnih predmetov. Ste v tem delu predlog kakorkoli prilagodili oziroma kako na te pomisleke odgovarjate? No, v nobenem primeru ne more iti za razvrednotenje strokovnih predmetov, vsaj poklicna matura, pa naj si bo 4-predmetna ali 5-predmetna, še vedno obdrži tiste predmete, ki so že sedaj na poklicni maturi. Tako da v tem primeru ne gre za spremembo, gre za pristop. Torej, dijaki so že sedaj upravljali, tisti, ki so želeli na univerzitetni študij 5. predmet, vendarle. Za ta predmet so morali najti sami šolo, če so jo našli ali se pa sami pripravljati, kjer so upravljali splošno izobraževalni predmet. Hkrati pa podatki kažejo, da je uspeh na univerzitetnem izobraževanju nižji od dijakov, ki upravijo splošno izobraževalne predmete na splošni maturi. Zato se nam je zdelo, da znotraj izobraževalnega procesa dijaki dobijo višji nivo znanja za akademsko pot, za katero se pa lahko odločijo v 3. letniku in potem še v 4. letniku nadoknadijo to razliko v standardu pri splošno izobraževalnih predmetov. Nikakor pa ne gre za krnjenje strokovnega dela, hkrati pa tudi ne gre za favoriziranje, kot so bili tudi učitki ali gimnazijskega programa ali srednješolskega programa. Gre zgolj za to, da izkoristimo tudi potencial dobrih dijakov, motiviranih dijakov v srednjem strokovnem izobraževanju, da dosežejo višji nivo znanja in s tem boljše možnosti za napredovanje v študiju. Še to me zanima, v Zvezi srednjih šol in dijaških domov Slovenije so napovedali finančne, organizacijske in kadrovske težave v vsaki šoli. Kakšne bodo torej neke konkretne posledice iz teh področij? Kot sem napovedal, tudi prehodno obdobje, torej kdaj začnemo s tem izvajanjem. Mi smo v času javne razprave prejeli tudi nekaj pripomb na predlog novele zakona o maturi, vendarle so te pripombe se v glavnem nanašale na organizacijski oziroma izvedbeni del. To ni predmet zakona, to bo predmet meril, kriterijev, organizacije samega dela na srednjih strokovnih šolah. Glede na to, da smo opravili tudi simulacijo in določene izračune, verjamem, da je to izvedljivo. Verjamem, da imamo še nekaj časa do začetka izvajanja te mature. Moram povedati, da prijemljajo tudi ukrepi za zmanjšanje kadrovskega primanjkljaja. Pripravniška mesta, ki smo jih razpisali za naslednje šolsko leto, je veliko zanimanje. Lansko leto smo razdelili vse razpisane štipendije in verjamemo, da se bo tudi kadrovski del v naslednjih 3-4 letih izboljšal. Imam pa v ponedeljek skupaj z predstavniki srednjih šol na
posvetu Zveze srednjih šol tudi čisto operativni sestanek, kjer se bomo dogovorili tudi o načinu priprave izvedbenega dela za spremembe, ki so napovedane v predlogu zakona o maturi. Hvala. Prosim. Imamo še vprašanje za ministra Logaja, ki ga pisno zastavlja novinarka Dela Špela Kuralt. Srednje strokovne šole opozarjajo, da se bodo dijaki morali pripravljati na te splošne predmete v odprtem kurikulu, kar pomeni, da bodo imeli manj strokovnih vsebin v tistem času in to prav tistih vsebin, ki jih želi gospodarstvo. Vaš komentar, minister. Ja, poglejte, če se dijak odloči za univerzitetni študij, ki traja praviloma 5 let, pa 3. in 4. letnik je to potem 7 let, ga še 7 let ne bo na trg dela. Če se bo odločil pa za trg dela ali višješolski študijski program ali visokošolski, kjer gre za vertikalo, ima pa celoten program po obstoječem načinu. Ko smo šli pa analizirati posamezne dele odprtega kurikula, so pa številne šole za pomoč dijakom brez sprejetih učnih načrtov in standardov iz odprtega kurikula zagotavljali pripravo za nekatere splošno izobraževalne predmete. To pomeni, da rešitev, ki jo predlagamo, je bila že preverjena v praksi in v tem delu nikakor ne gre za zmanjševanje obsega odprtega kurikula, ki je naravnan za prehod dijakov na trg dela. Najlepša hvala. Hvala obema ministroma. Uspešno zakonodajno pot obema zakonoma. Hvala lepa. Hvala, srečno. Zdaj pa se nam bo pridružil državni sekretar Dan Juvan, ki bo predstavil predlog zakona o izvajanju rejniške dejavnosti, ki tudi prinaša številne novosti. Izvolite. Hvala, Petra. Lep pozdrav vsem. Nas na ministrstvu zelo veseli, da je vlada danes sprejela spremembe zakona o izvajanju rejniške dejavnosti, ki v resnici pomenijo temeljito in nujno prenovo rejniškega sistema v Republiki Sloveniji. Potreba po prenovi izvira predvsem iz tega, da se soočamo s pomanjkanjem rejniških družin, da se vedno manj ljudi odloča za to dejavnost in da se trenutni rejniki v tej dejavnosti starajo, kar pomeni, da se tudi centri za socialno delo in socialne službe soočajo z velikim izzivom, kam nameščati otroke v stiski. Zato vlada odgovarja zakonom, ki to področje nagovarja na 3 ravneh. Prva raven je položaj rejnikov in otrok v rejniških družinah. Tukaj za spremembo zakona prinašamo to, da bodo bili rejniki, ki imajo nameščenega vsaj enega otroka, upravičeni do plačila prispevkov za socialno varnost, vkolikor niso zavarovani na drugi podlagi, torej niso zaposleni. Znatno se povečuje tudi plačilo rejnikom, ter pa povečuje se tudi znatno povračilo materialnih stroškov. Prav tako z zakonom uvajamo enkratne prejemke za rejnike v višini 360 evrov, in sicer 3 enkratne prejemke. Prvi prejemek je za nastanitev otroka takoj po nujnem odvzemu, drugi prejemek je za namestitev sorojencev v rejniško družino in tretji prejemek gre za dodatek za oddih in počitnice v poletnih mesecih. Prav tako smo zapisali, da se šteje, da so otroci v rejništvu prejemniki otroškega dodatka in s tem v nadaljevanju odpravili vse nejasnosti, do katerih dodatnih ukrepov so upravičeni otroci v rejništvu. Spomnimo se recimo na razdelitev računalnikov. Uvajajo se nove storitve za rejnike, uvaja se brezplačna pravna pomoč za rejnike, ko morajo na sodišču sodelovati v postopkih, ki se tičejo tega otroka, ter uvaja se možnost dostopa do supervizije za rejnike, to pomeni do strokovne pomoči in svetovanja, do katere so bili zdaj upravičeni socialni delavci. Na področju nadzora in usposabljanja se uvaja obvezno usposabljanje na način, da mora biti opraviti uspešno, ne zgolj, da mora biti opravljeno. Redna usposabljanja se bodo izvajala vsake 3 leta, ne tako kot sedaj vsakih 5 let. Prav tako se spreminja določba glede individualne projektne skupine, ki se ukvarja s posameznim primerom. Ta se bo mogla sestati 2-krat na leto in ne več 1-krat na leto. Zakon je bil oblikovan v delovni skupini, kjer so sodelovali vsi deležniki na področju rejništva.
in oblikovan tudi na podlagi pripomb strokovne javnosti v javni razpravi. Torej uživa splošno podporo tako na ravni strokovne javnosti, kot med vsemi ostali deležniki in v politiki, tako da mislim, da se mu tudi v Državnem zboru obeta podpora. Hvala. Hvala lepa. Lea Majcen, STA, izvolite. Kdaj predvidevate, da boste zakon vložili v Državni zbor in dokdaj bi potem kdaj bi lahko stopil v veljavo? Zakon bo vložen v Državni zbor v naslednjih dneh oziroma v naslednjem tednu. Kot razumem zakonodajni proces, ga bo lahko parlament sprejel v teh pomladnih mesecih, torej pred poletjem. Zakon ima določbo, ki pravi, da se zakon začne uporabljati 4 mesece po sprejetju v Državnem zboru, ker ministrstvo potrebuje nekaj časa, da prilagodi informacijske sisteme na nov sistem. Se predlog od takrat, ko je bil v javni razpravi, to je bilo lani poleti, še kaj spreminjal, katere pripombe ste upoštevali morda? Upoštevali smo pripombo glede nezadostne višine materialnih stroškov, ki smo jo nekoliko zvišali, in sicer zdaj znaša zmnožek osnovne denarne socialne pomoči in otroškega dodatka. Prav tako smo upoštevali pripombo, da morajo biti rejniki upravičeni do plačila prispevkov za socialno varnost, tudi če nimajo nameščenih vsaj 3 otrok, kot to velja trenutno, in pa upoštevali smo pripombe v zvezi z dostopom do supervizije. Kakšne bodo finančne posledice tega zakona? Vse skupaj se načrtuje okrog 11 milijonov letno, trenutno pa država za to namenja okrog 7 milijonov. Še to me zanima, kakšen je cilj zakona? Je to zgolj podpreti rejnike, tiste, ki to že opravljajo, ali tudi pridobiti nove? Rejniške družine v sistemu socialnega varstva in varstva koristi otrok igrajo zelo pomembno vlogo, odvisno seveda od primera do primera, ampak za otroke, kjer ni več pogojev, da bi lahko živeli v matični družini, je najbolje, da se jih namesti v nadomestno družino, to je v rejniško družino, in na tem področju seveda kapacitet primanjkuje, tako da je namen zakona tiste rejnike, ki so v sistemu, obdržati v sistemu, ter privabiti seveda nove ljudi, ki bi se za to dejavnost odločali. Hvala. Hvala, ni več vprašanj. Hvala tudi vam, želim, da uspešno prestane predlog zakona zakonodajno pot. Tako da vsem se zahvaljujem, da ste bili z nami in lep dan, nasvidenje.